Spoštovani gospod nadškof, monsignor Stanislav Zore, dragi sobratje, dragi gostje, duhovniki, ki ste prišli na naše praznovanje, seveda dragi vsi navzoči, vesel sem, da smo se kljub poletnim dopustom zbrali danes v tako lepem številu in seveda, da imamo v naši sredi gospoda nadškofa. Začetki sodelovanja Ljubljanske škofije z jezuiti segajo v sredino 16. stoletja, za časa takratnega ljubljanskega škofa Urbana Textorja. Škof Urban Textor je bil rojen okoli leta 1491, torej približno takrat kot Ignaci Lojolski, in je bil ljubljanski škof med leti 1543 in 1558. Urban Textor je pisal Ignaciju Lojolskemu prošnjo, da bi naslednik umrlega tržaškega škofa Bonoma postal jezuitski pater Klaudij Haj. Ignacij tej prošnji ni ustregel. Je pa leta 1552 sprejel v rimski zavod Germanik oziroma Collegium Germanicum et Hungaricum štiri bogoslovce, ki mu jih je poslal škof Urban Textor. Tako se je začelo sodelovanje z jezuiti, ki v določenih presledkih traja še danes. Urban Textor se je dopisoval z Ignacijem Lojolskim in bil eden od 21, katerim je bilo poslano posebno pismo ob smrti Ignacija Lojolskega 31. julija leta 1556. Pater Nikolaj Lanoj, rektor jezuitskega Dunajskega kolegija, je v uradnem poročilu zapisal, kako težko je navesti vse tisto, kar je ljubljanski škof Urban Textor dobrega storil jezuitom. Povsod so očitna njegova dela. Ljubljanski škof ni le služabnik, ampak prijatelj, je zapisal pater Nikolaj Lanoj. Hvaležen in vesel sem, da imamo tudi danes jezuiti dobre odnose z ljubljansko škofijo in s cerkvijo na Slovenskem, kajti prihodnost je samo v sodelovanju in skupnem iskanju poti. Hvala vam, spoštovani gospod nadškof, za vso podporo, ki smo je deležni jezuiti. Hvala pa tudi vsem vam, ki ste danes tukaj zbrani, nas spodbujate, podpirate v našem poslanstvu. Naj nas še naprej povezuje Kristusova ljubezen in nas spremlja Božji blagoslov. Dragi bratje in sestre, ker smo na tem praznovanju ustanovitelja družbe Jezusove, dajmo zares v tem večerju, v tej sveti daritvi, stopiti tudi mi v družbo Jezusovo. V njegovo besedo, v srečanje z njim v zakramentu in naj naše srce in potem naše življenje postane njegovo prebivališče. Njegov dom. Zato ga najprej iskreno prosimo za odpuščanje naših grehov, ki mu jih iskreno priznavamo, da bomo vredno obhajali to sveto skrivnost. Slava Bogu na višavah.
spoštovani pater provincial Miran, vsi dragi bratje jezuiti, vsi duhovniki, sestre redovnice, dragi ministranti, dragi pevci, dragi vsi bogoslužni sodelavci, dragi bratje in sestre. Vsem iskreno čestitamo praznovanju svetega Ignacija Lojolskega in želim, da bi ob njegovi priprošnji tudi vsi mi lahko vedno znova odkrivali, kaj je Božja volja za nas, da bi Božje ponudbe sprejeli in na koncu, da bi kar sprejmemo, tudi živeli. Ne moram reči, da je Ignacijeva molitev, ki je zapisana na koncu njegovih duhovnih vaj, zelo znana. Prepričan pa sem, da jo poznate vsi, ki se navdihujete ob duhovnosti svetega Ignacija. Takole je zapisal. Vzemi, Gospod, in sprejmi vso mojo svobodo, moj spomin, moj razum in vso mojo voljo, karkoli imam ali premorem. Ti si mi to dal, tebi, Gospod, to vračam. Vse je tvoje. Razpolagaj z vsem popolnoma po svoji volji. Daj mi svojo ljubezen in milost. To mi zadošča. Ko je pokojni papež Benedikt XVI. Ob zaključku 35. generalne kongregacije jezuitskega reda nagovoril zbrane jezuite, je dejal: ta molitev se mi zdi veliko prevelika, tako da je skoraj ne upam izreči. In vendar si jo moramo vedno znova predložiti. Pogosto se nam lahko zgodi, da nas preveva podobno občutje, kot ga je v svojem nagovoru izrazil papež Benedikt. Občutek majhnosti in nemoči, da bi lahko sprejeli čudovite Božje ponudbe, s katerimi v najrazličnejših okoliščinah našega življenja razodeva svojo ljubezen in skrb za nas. Dajem ti vso svojo svobodo, voljo, spomin, karkoli imam, razum. Težko, težko bi to podpisali. In ima zelo prav papež Benedikt, ko pravi, da se skoraj ne upa izreči teh besed. Vendar se zdi, kot bi se Ignacijeva molitev navdihovala pri besedah iz prvega Pavlovega pisma Korinčanom. Bratje in sestre, naj si jeste ali pijete ali kaj delate, vse delajte v Božjo slavo. Kaj je pri teh Pavlovih mislih tako dragocene? Da bližine s Kristusom ne iščemo v izjemnih dogodkih življenja, v velikih dejanjih, v stvarih, ki zbujajo začudanje in občudovanje. Ne. Pavel ne govori o bojnih poljih ali o znanstvenih dosežkih. Ne govori o odmevnih govorih in o spreobračanju množic. Pavel govori o jedi in pijači. Govori o drobnih stvarih vsakdanjega življenja. Za res globok odnos z Bogom začnemo živeti takrat, kadar smo Božji, res Božji, brez gledalcev in poslušalcev, kadar smo Božji, brez žarometov in brez kamer. Za res globok odnos z Bogom začnemo živeti takrat, ko smo tesno povezani z njim in si prizadevamo, da bi živeli v ljubezni do njega takrat, kadar smo sami v svoji sobi, pri mizi, v vsakdanjih upravilih, ki jih terja življenje, pa ne prinašajo ne slave, ne občudovanja, razodevajo pa ljubezen do Boga in do bližnjega. Zares globok odnos z Bogom se začne takrat, ko smo v resnici pripravljeni Bogu prepustiti vse. Svobodo, spomin, razum, voljo. In ko je to resnična misel srca, ko je to dejanje popolne izročitve,
ker sem globoko prepričan, da me Bog tako ljubi, da mi vsega tega ne bo vzel, ampak mi bo pomagal, da bom vse to mogel živeti v Božjo slavo. In takšne besede je človek sposoben spregovoriti še letakrat, ko Bog v resnici postane Bog. Tedaj se začne čudoviti pogovor življenja, ki je v Ignacijevi zgodbi na poseben način dramatičen. Vem, da dobro poznate njegovo življenjsko pot, ampak naj osvetlim nekaj prizorov. Rodil se je leta 1491, tik pred odkritjem novega sveta. In to v družini podeželskega plemiča, kot 12 ali 13 otrok, kakor piše Silvester Čuk. Vsekakor je bil zadnji otrok tega zakonskega para. In mi je prišlo na misel, da je velika težava našega časa v tem, da ne dovolimo, da bi se rodil še zadnji otrok. Še zadnji. Kateri pa je zadnji? Tisti, ki ga mi določimo? Tisti, ki ga določa duh časa? Tisti, ki ga postavlja diktatura javnega mnenja? Ali kateri? V duhu našega časa in diktature javnega mnenja Ignacija ne bi bilo. In še marsikoga drugega ne bi bilo. Vendar se prav zaradi tega toliko krat v zadnjem skriva poseben Božji dar. Ne samo za starše, ampak za cerkev, za človeštvo. Oče bi rad, da bi postal duhovnik, ampak je bilo v duhovništvu najbrž premalo dogajanja, premalo pustolovskega, premalo tega, kar zahteva junaštvo in zato večkrat tudi predrznost. Po drugi strani pa ne razumema ravno na poseben način domišljije, je premalo blišča, premalo pustolovščine. In je postal vojak in se v Pamploni boril proti Francozom. Z glavo naprej je rinil v nesrečo. In 20. maja 1521 ga je zadela topovska krogla in mu zdrobila nogo pod kolenom. In pogumni bojevnik je postal bolnik. Ležal med življenjem in smrtjo, večkrat bliže smrti kot življenju. Bil je v slepi ulici. Vsi poznamo v življenju slepe ulice. Morda ne tako dramatično kot Ignacij, ampak nič manj zahtevno. Vemo, kako je, ko nek dogodek, ko neka krogla, ki ni nujno topovska, nenadoma zdrobi ne samo nogo, ampak sanje, načrte, prihodnost. Slepa ulica. Pred tem je bilo vse tako jasno. In vprašanje časa je bilo, kdaj se bodo načrti uresničili. Potem pa v trenutku ni nobene poti več naprej. Svetniki je bilo tako in v takih trenutkih obide človeka skušnjava, da bi pobegnil. Včasih si nekoliko naivno predstavljamo, da so svetniki v vsakem trenutku vedeli, kako naprej, kako izpolniti Božjo voljo. Še prej pa, kakšna je Božja volja? Pa ni bilo tako. Naj tukaj pristavi malo našega Frančiška Asiškega, za katerega pravimo, da je v sebi po osebi v Kristusa po ranah. Ampak Frančišek je molil takole. O vzvišeni in veličastni Bog, razsvetli temine mojega srca. Temine srca. Nekje sem prebral, da se je tudi Ignacij spopadal z neuspehom, razočarjem, boleznijo in duhovno temo. Čas, v katerem živimo, ponuja trenutne rešitve.
Vse je vnaprej pripravljeno. Vse je instant. Instant napitek, instant kava, instant jed in instant rešitve. Kaj pa je ta instant rešitev? Beg. Instant rešitev je beg. Beg pred neuspehom, pred razočaranjem, pred boleznijo, pred duhovno temo. Beg v tvaro. Beg iz resničnosti, beg v mamo, beg v zasvojenost. In vedno več je tudi govorjenja o begu v smrt. A beg ni rešitev, ni izhod, ni pot naprej, beg je konec. Zato Bog človeka ne navdihuje za beg, ampak ga pripravlja, da bo njegovo srce sposobno sprejeti rešitve, ki vodijo naprej. Čudovito pri našem Bogu je ravno to, da Bog tam, kjer mi ne vidimo nobene poti več, nobene možnosti več, odpre celo vrsto novih poti, čudovitih poti, odpre prihodnost. In to je stvoril pri svetem Ignaciju. Po knjigah, ki jih včasih ne bi bral, ker ga je zanimalo viteštvo in slavo, ne pa Kristusovo življenje in življenjepisi svetnikov. Vendar so ravno Kristus in svetniki začeli odpirati njegovo srce za prihodnost. Njem se je prebudilo hrepenenje, da bi tudi on dosegel, kar so dosegli Frančišek, pa Dominik, pa toliko drugi. In v tem hrepenenju je svoje življenje brezpogojno daroval Kristusu. Kar se je prvo zdelo kot konec san, se je pokazalo kot vrata v novo življenje. In v čem je bila novost tega življenja? Nekdo, ki si je predstavljal, da bo svoje življenje uresničil z vihtenjem meče in premagovanjem drugih, ne pa v oklepanju rožnega venca in v služenju drugim, je globoko vzljubil molitev in začel ceniti tudi žrtev. Z molitvijo, žrtvami in potrpežljivim prenašanjem trpljenja je izoblikoval v svoji duši krepost in spoznanje, do katerih je prišel mlade in druge, vodil življenje, posvečeno cerkvi in Bogu. Slepih ulic je bilo konec. Ni bilo konec. Zahrepenil je potem, da bi bil misionar o sprebrnenju Saracenov v sveti deželi. Frančiškani, so li pa že v tistem času varih iz svetih krajev, ga pa niso spustili v Jeruzalem. Slepa ulica. In razočaran se je vrnil v Španijo, da bi pridigal in poučeval v domovini, pa ga je prijela inkvizicija, ki se je bala, da bi neizobražen, kot je bil, nehote širil krivo verstvo. Ni obupal, ampak se je začel poglabljati v študij, da bi mogel biti dober misionar v takšnih zmedenih časih. Sto je naslednjih 11 let hodil v šolo in se je učil na najboljših španskih in francoskih univerzah. In v letih njegovega študija, ko se je pripravljal, da bo postal oznanjevalec, je bila ustanovljena družba Jezusa. Možje, ki sta jih pritegnili njegova gorečnost in svetost, so prihajali k njemu po nasvet in ponižno so se izročili v službo papežu. Poslali so jih misijone po vsej Evropi in v nove dežele na vzhodu. Pot jezuitov se ni nadaljevala samo po prostranstvih sveta, ampak tudi skozi labirint časa in zgodovine z različnimi topovskimi kroglami, ki so preizkušale njihovo zvestobo. Doživljali ste čase velikega razcveta in zagrnili so vas časi teme in brezizhodnosti kot vašega ustanovitelja.
Po potrpežljivem preiskovanju Božje volje pa je Bog vedno znova pokazal pot naprej. Kajti tudi najhujša tema, to ne smemo nikoli pozabiti, najhujša tema je tema Božjega groba. Tudi ta tema je trajala samo 3 dni. Sveti Ignacij je zato zavetnik ljudi v težkih časih. In čas, v katerem živimo, je težak, je zahteven. Zdi se, da se podirajo stebri, na katerem slonimo. Svete Ignacija, prosim, naj svojem sinovom v slovenski jezuitski provinci in vsem nam izprosi tiste mirne in dostojanstvene vztrajnosti v preizkušnji, ko se zdi, da smo prišli na konec poti, pa se v resnici rojeva nov dan, novo poslanstvo. Ignacij tistega dne, 20. maja 1521, ko je priletela tista topovska krogla in ga položila v bolniško posteljo, ni vedel, da je istega dne 4-letni poskus cerkve, da bi se spravila z Martinom Lutrom, dosegel vrhunec. Martin Luter je trmasto vztrajal in bil izobčen. Istega dne se je nekomu v nesreči začela odpirati pot, da bo v Evropo spet prinašal katoliško vero. In to prizadevanje moramo danes z molitvijo, žrtvijo in potrpežljivim prinašanjem trpljenja nadaljevati mi, vsi, vse za večjo slavo Božjo. Sveti Ignacij, prosi za nas. Bratje in sestre, na god svetega Ignacija obnovimo zaupanje v Kristusa in ga prosimo. Za duhovnike in oznanjevalce Evangelija naj z navdušenjem širijo veselo novico. Za svetovne voditelje naj se trudijo za sodelovanje in mir med narodi. Za kristjane naj bomo z besedo in zgledom misionarji svoje okolici. Za vse, ki so zaradi vere preganjeni, naj jih podpira pri prošnje svetnikov. Za pokojne sodelavce cerkve naj za svoje delo prejmejo večno plačilo v nebesih. Pomiri sovraštvo in odpravi krivice, ki vladajo med narodi, da bosta po vsem svetu vladala mir in pravičnost. Po namenu iz naše župnije v tem tednu prosimo za odrešenje celotne družine. Po namenu papeža Frančiška molimo, da bi zakrament bolniškega maziljenja podelil osebam, ki ga prejmejo, in njihovim dragim gospodovo moč, in da bi bil za vse vedno bolj vidno znamenje sočutja in upanja. Gospod Jezus, naj pogumno in ustrajno pričujemo zate, podpiraj nas svojo milostjo in nas nekoč pridruži vsem svetim, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Oh.
ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prijemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu, spopolnje v ljubezni, skupaj z našim papežem Frančiškom, tukajšnjim, tukaj navzočim škofom Stanislavom in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se naših bratov in sester, za katere ti darujemo to sveto mašo, pokojnih Marija in Janeza Snedec, pokojnih staršev Matija in Ane Podobnik, ter pokojnega Miha Gaserja ob obletnici. S krstom si jih pridružil svojemu sinu in njegovi smrti, naj z njim tudi ustanejo v večno življenje. Spomni se tudi drugih naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, in vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo materjo, Devico Marijo, z njenim možem, svetim Jožefom, z apostoli, svetim Ignacijem in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili po tvojem sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu očitu, v občinstvu svetega Duha, vsa čast in slava na vse vike vekov. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Moji travelski soferani in častni gostje, lepo pozdravljeni. Ko sem brskal po spletu in iskal besedo hvala, sem prišel do spoznanja, da je ta beseda velikokrat premalo povedana in na žalost zelo hitro pozabljena. Gospod nadškof, opazili ste, da znamo moliti, znamo brati, znamo peti. Videli boste, da se znamo poveseliti, da znamo zaploskati, da smo srečni. In za vse te darove lahko izrečemo res en velik Bogu hvala. Med našo travsko župnijo in tam visoko zgoraj je vmes ena postaja, ki se ji reče Ljubljanska nadškofija. Gospod nadškof, pazite na nas. Hvala. Ostanite zdravi in seveda dobrodošli med nami.
predno povabim k mikrofonu še patra Marjana Kokalja, ki bo nekaj povedal, bi red pozdravil, imamo enega gosta med nami, Steve Jacobs from Ireland. Most welcome. Zakaj je tako pomemben gost? Ker je začetnik Pristana duha ali Sacred Space. To je ena spletna stran, molitvena spletna stran. Marsikdo od vas je že obiskal. Tisti, ki jo še niste, bo zdaj pater Marjan nekaj razložil tudi zunaj pred cirkvijo. Vam bodo lahko pokazali. Tako da smo veseli, da ga imamo tukaj. To je spletna stran, za katero skrbimo jezuiti. No, pa še za nekatere druge spletne strani. Zdaj bo tudi pater Marjan Kokalj povedal nekaj o molitveni skupini, tako da ga kar povabim, če tukaj med nami, pa se je zgubil. A, se je tukaj, no. Ne bom ponavljal vse dobro in lepo, kar je že povedal škof, nadškofovi pridigi, glede trenutkov tudi teme, ki pridejo v našo zgodovino. Slovenska provinca se trenutno čutimo v fazi prečiščevanja, to sami dobro veste, kateri nas poznate, in želimo se vrniti k pristnosti, koreninam našega jezuitskega življenja, naše karizme, v tej smeri se vse to dogaja. Pa vendarle, vedno znova pridemo do tega, da je bistvena je molitev. In zato danes poživljamo molitveno skupino, ki se bo imenovala jezuitska molitvena skupina. Srečevala se bo uživo enkrat na mesec na različnih lokacijah, kjer jezuiti delujemo, in vsi ste vabljeni, da se nam takrat pridružite. Struktura te molitve bo tako, to bo ob sobotah, prva bo zdaj 31. avgusta tukaj v Dravljah, začelo se bo ob 18. uri, bomo imeli najprej izpostavljeno najsvetejše, imeli nekaj molitev, nekaj namenov, potem bo rožni venec pred mašo in pa sveta maša z nagovorom, to se bo ponovilo vsak mesec. Sicer pa tudi tisti, ki ne boste mogli na tisto lokacijo, ko bo maša tam, boste dobili po spletu, lahko vidite na naši spletni strani, molitveni namen, za katerega bomo takrat molili. Zunaj se lahko upišete, bomo imeli eno listo, kdor želi dati svoj naslov, svoj mail, da mu bomo pošiljali te molitvene namene in ga šteli za člana naše molitvene skupine. Nameni se bodo menjali glede na potrebe, ki jih bomo videli, ki jih vidimo zdaj trenutno, ki stojijo pred nami. Se pravi, več pa lahko pogledate na naši spletni strani jezuiti.si, tam pa so tudi vse informacije. Zdaj bi pa prosil za projekcijo, se pravi, izven te pobude pa obstajajo že odprej še tri druge molitvene pobude. Mogoče imamo zdaj projekcijo. Predal. Nimamo, ne? Se pravi, pristan duha je, mogoče ne bomo našli, no, dobro, aha, molitvene spodbude, se pravi, ena je pristan duha, druga je moli si, pa prej si ugov. Pristan duha že precej časa obstaja, tukaj imamo tudi predstavnika, danes smo slišali, glavni človek, ki to ureja v svetovnem merilu, imamo privilegij ga imeti danes med seboj. Vsaka država ima prevod v svoj jezik in lahko si malo naprej pogledamo. Naslednji. Se pravi, zdaj je prenovljen. Tam imate predvsem zajema molitev ob dnevnem evangeliju, se pravi premišljevanje ob dnevnem evangeliju. Predvidene so stopne, po katerih te vodi ta splet. Kako moliti, se pravi, gre za branje in sledenje temu še naprej. To so nekatere stopne, nekatera področja, na katere smo pozorni med to molitvijo. Ne bom zdaj vsega predstavljal, ponavljal, bolje, da si to sami pogledate potem na spletu. Damo še naprej, to je pristan duha. Potem pa tri minute na dan, se pravi, moli.si, to pa je v organizaciji Doma duhovnih vaj pri svetem Jožefu. Dom duhovnih vaj dela zelo veliko dobrih stvari, marsikdaj ima, pač vedno ima, mislim, da razpolago duhovne vaje, no, se lahko kdaj prijavite tja, so različne vrste duhovnih vaj, med drugim pa je ta pobuda moli.si, kjer imate različne oblike molitve na razpolago, ki jim lahko sledite, se pravi meditacija, molitev v svetem pismu, potem egzamen in tako dalje. Lahko se tudi odlična šola za molitev se učite, kako moliti
poignacijansko. Pa še naprej dajmo. Prayer as You Go je mednarodna spletna stran, je v angleščini, se pravi, potrebno je znanje angleškega jezika, je pa audio posnetek in te audio, na audio način vodi po molitvi. Mnogi to uporabljajo v službi ali pa kjerkoli so, si dajo na računalnik in potem sledijo, si dajo slušalke gor in sledijo tej molitvi, če niso uspeli doma zmoliti jutranje molitve. Se pravi, teh pobud je dovolj, te tri so vsakodnevne, ta, ki sem jo omenil, je tudi lahko vsakodnevna za Družbo Jezusovo v Sloveniji. Enkrat na mesec se bomo pa uživo srečali in potem tudi drugim poslali kakšno sporočilo. Če še enkrat ponovim, dobimo se prvič 31. avgusta tukaj v Dravljah, sobota ob 18. uri. Tudi, če bomo samo dva ali trije, bomo molili, tudi, če bo samo eden. Se pravi, pomembno je molitev. Tukaj ne bomo nič šteli, pomembno je. Pa tudi tisti, ki boste doma molili, najlepša hvala. Zunaj, kot rečeno, se pa lahko upišete, da bi radi postali člani te molitvene skupine. Res hvala lepa. Tako, gospod nadškof, res najlepša hvala, da si si vzel čas, da si prišel med nas. Nam je v veliko čast, res smo počaščeni, da te imamo. In hvala še enkrat za vso podporo in sodelovanje. Ste videli, koliko stvari potrebuje Božjega blagoslova, koliko pobud, koliko src. Še dobro, da Bogu nikoli blagoslova ne zmanjka. In ga prosimo vsi skupaj za blagoslov, za jezuite, za njihovo delo, za vse njihove člane in za vse nas. Da bi res vse, naj se jemo ali pijemo ali karkoli delamo, delali v slavo Božjo.